Multimedijski projekt Iskrica, ki ga vodi snemalec Miha Dolinšek, naj bi spodbujal mladino k filmskemu ustvarjanju in mladim posredoval medijsko kompetenco. Leta so projekt izvedli že drugič. V poletnih mesecih so mladi ustvarjalci zopet zbirali ideje, pisali scenarije in snemali. Nastali so ljubezenski filmi, kriminalke, komedije in filmi, ki se ukvarjajo z resnimi temami. Iskrica se je letos udeležilo nad 120 mladih filmskih ustvarjalcev, ki so rezultate predstavili svojim vrstnikom v celovškem kinu CineCity. V tekmovalnem sporedu festivala koroških slovenskih kratkih filmov Iskrica posneto je sodelovalo 23 filmov, nastalih večinoma v poletnih mesecih v okviru projekta. Dva filma pa je oddal filmski krožek Mladinski dom. Prvič pa so pri projektu sodelovali mladi udeleženci filmskega tabora v Goriških Brdih. Filmski tabor v Goriških Brdih pod okriljem ustanove Silvana Furlana je trajal 4 dni. Seveda so tukaj sodelovali ekipa Iskrice, Miha in David in uspelo nam je izdelati, producirati 6 filmov in res v pičlih 3-4 dneh. Projekt Iskrica je mladino in otroke motiviral, da so pripovedovali svoje lastne zgodbe. In vsi sodelujoči so bili z velikim navdušenjem pri stvari. Mi smo snemali odsev, kar pomeni špigelfakert. Sem pač z dvojčicami smo eno zgodbo naredili, precej smešno, ja. Predvajanju filmov je sledila podelitev nagrad in to v 7 kategorijah. Nagrado za najboljšo idejo je prijel film Bus, katerega prvi del je lani bil najbolj uspešen film festivala. Du bist ein Ratzepel. Jetzt hör auf mit deinem Ausländisch. Das ist kein Ausländisch, sondern Slowenisch. Du bist. Und außerdem, wegen echt die ganze Scheiße, da wäre der Janko vielleicht noch am Leben. Wer wollte noch ein Rennen machen? Und wer hat uns provoziert, ha? Wenn ihr noch mal Slowenisch redet. Und was bitte stört die daran? Alter, halt die Schnauze. Merk da an, Schatzi. Witsch nasch, witsch veljasch. Maria Tesse. Du siehst sehr informatiere. Das ist eine heikle Geschichte. Der Toliko zmaga mi res cool in mislim, da to je še nadaljna motivacija, da bomo tudi drugo leto dalje delali. In ja. V kategoriji najboljša komedija je zmagal film Dedek. Ma od kje imaš denar? Kako si danes lepa? Od kje imaš denar za televizor? Ja, itak poznaš Jožeta. On mi dal denar. Ja, seveda. Očka, kaj pa je v škatli? Televizor, zakaj? V škatli se nekaj premika. Najboljši prvenec pa so posneli mladi iz Slovenije. Spet na prisojni strani. Včasih se sprašujem, kaj si ljudje mislijo o meni. Morda mislijo, da sem izbrisana silhueta v družbi, neopazna. Po dnevi siva, po noči črna. Sama zase. Vedno sem sama. Najboljši film Iskrica 2012 je Brez krvi. Moj tim in jaz smo sprejeli 2 nagradi in sicer najboljši scenarij in pa najboljši film. In mi smo tako srečni, ker tudi nismo mislili sploh ne. Mi smo, sicer nam je delalo, pač je bilo nam zelo všeč delati in potem je pa bilo to najboljše, ko si tudi še nagrajen za tvoje delo. Kaj ste se morda naučili iz tega projekta? Ja, da moraš biti potrpežljiv in da konec koncu vidno vse dobro, ker vmes smo tudi že mislili, če ne bi morda kaj drugega in smo že totalno obupali, ampak na koncu je potem res odličen rezultat in to je dober občutek. No, kaj pa vidve tu delata? Najna hčirka fajra in se ga ful napije. Ampak to je pa neumno, skaj pa na to prideš? Poglej. Razložva ti bom. Mora bi pa le šle tja. Ma, ne vem. Zdaj smo že v Homste.
Nagrado publike pa je letos prijel film Shit Happens. Občutek je zelo fajn, ker pač premerkaš, da so tudi razumeli tebe in da je vsakem bilo všeč, pač, da so za tebe potem tudi volili in je res fajn občutek. Echt. Leka, leka, leka. Boah, šte gube so aber echt voll dobro. Več bi jih lahko pobrala. Ja, bi. Ej, te gube so stupene, vržite jih proč. No, ti tih, vod idiot. Kaj pa ti nam tu pamet soliš? Še ta prava drva ne nejde. Ti idiot. Pa kaj jaz vam? Vi ste sami idioti. Končno je proč. Teresa Kral in Katarina Vrolich pa sta bili nagrajeni kot najboljši igravki. Da? Aha, die Bank! Nein, Chef, nicht da! Nein, klettert auf Mount Everest! Gezogen in der Drecksloch, da wo der Familie heißt. Hey, halt den aus, hab ich gesagt. Sag mal, bist du bitte Jugendanwalt? Bist du Jugendanwalt des Rassistenzicke? To je v bistvu terapija za učence. Tega nimajo v šoli, ali pa nikjer druge. V šoli imajo na učene referate in grejo tam pred razred. Tu je pa le 500-600 ljudi in imajo koliko toliko potem špontano odgovarjati, ali pa se prezentirati na odru in zagovarjati svoj film, ali pa ne. To je v bistvu zelo dobra šola.